Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat dvojni vej, pika, zarolaj, pika si. Bom začela kar na moji desni. Nov projekt pripravljaš, ti si ena taka sicer glasbena deklica za vse, ampak več o tem potem kasneje. Najprej me zanima ta Sweetsology. Za kakšen projekt gre? Kaj ustvarja ta Skajo? Kaj ustvarja v Skajo? Muziko. Alo. A, bomo v eno zložnicah. Kakšno muziko ustvarja ta? Tako je, no. Bolj groovy je vse skupaj ratel, ker se je vse skupaj nekako razvili iz roka in v bistvu sploh niso pričakvala, da opršli nekako na neko jazzy, groovy sceno, tako malo bolj melodično, malo bolj easy tempo, ker prej smo bili ful navajeni, malo bolj žgat, pa malo bolj kitare so delale. Zdaj pa to malo se spremenilo, ampak v bistvu so pogruntili, da nama to zelo ustreza in so se tudi našli v temu. In tako da ja, Sweetsology. Ste pa sama v tem projektu. Ali še kdo sodeluje zraven? V bistvu, v glavnini so sami. Ja. Malo pa tako, zdaj, kar se bo snemanje in kar se snemanje že tiče, no, v bistvu nama tudi pomagajo drugi glasbeniki, zunani. Pa seveda, ko bomo postavili na odr, bomo mogli imeti tudi kakšne druge, da bomo na računalnik play pritiskali. Ne. Kaja, par vrstic sem prebrala v tem vajnem projektu, pa mislim, da ste nekje napisala, da gre za jazzy sladko glasbo. Pa mi je ta sladka glasba padla v oči. Kakšen opis je to? Opis za kakšno muziko? Kakšna je sladka glasba? Ja, to je glasba, pač Sweetsology glasba, ne? To je pač nek pod novim projektom glasba, katere nekaj tazga, kar se še ni slišal kle okoli, no? Pač nasplošno nama je to zelo všeč in sva se zelo noter vrgla v to glasbo. Tako pozitivno je, da je že sladka, veš. In mogoče so tudi besedila lih taka, ne, da mogoče že malo posladka, veš, ker vse je več ali tako ljubezenska tematika, ne, ni nič kakšnih teh naših vsakodnevnih problemov, ne, a veš, demonstracije. Kakšnemu občinstvu je pa namenjena? Kdo je vajno ciljno občinstvo? Kdorkoli, v bistvu, pač nasplošno je to bolj jazzy varianta, no. Nagruvan jazzy, no. Tako da... Ker jazz, moja prva asociacija na jazz je, da je to bolj resna glasba, da to pač ni glasba, ki bi segla prav čisto do slehernega Slovenca in Slovenke, a ne? No, ampak tukaj je pa nasprotno temu. Je pa pač, kot smo že rekli, pač nekaj sladkobnega in je pač ljubezensko in to in je pač namenjeno vsem, no. Poslušljiv jazz potem. Isto ja, tako melodično, veš. Ni onih, temu bi jaz tudi rekel oskubljen jazz, a veš. Ponovat imaš tako jaziste in pol ful dajo noter in pač to so virtuozi, ki zaigrajo tok in tok not v eni sekundi. Mi da se pa to malo bolj zmanjšala, res ni nasičeno, ampak je vse nekako laganica, če lahko temu tako rečem. Pa to je tako, veš, če pripravljaš kakšno juhca doma, pa poslušaš, pa če malo pospravljaš, pa to pa poslušaš, ali pa tudi za kaj bolj intimnega, ne. Kako se bo projekt razvijal, kdaj boste začela izdajati komade, kako daleč sta pravzaprav s to zgodbo Sweetsology? V bistvu tako, zdaj se že kar razvija, no. Moram reči, da so kar pridna, kar se pri postavitvi komadu tiče. Naslednja stvar je v bistvu spot za to skladbo, za ju. Potem pa verjetno, po vsej verjetnosti, no, v jeseni lahko rečemo, pa že prvenc, no. Zato, ker so zelo ustvarjalna, pa to treba čim prej vendar, ne. Se pol premisliš, a več, pa reči, ne, zdaj pa ne več, ne. Ti si sploh, ja, tista deklica za vse, najprej na začetku, ko sem omenjala, ti si avtor, ti si kitarist, ti si tudi pevec, ti si producent, a ne zaupaš drugim, a si tako poln energije, da je pač treba dati iz sebe, da daš vse sam iz sebe. Veš, kako je, ne? Ne, še zdaleč ni od tega, da bi bil zdaj res toliko samo zadosten, ne? Ampak nekako je tako, da znam vse sam narediti in sam sebe dobro razumem, ne? Zakaj pa ne? Pa v bistvu se mi ni treba z drugimi človeškimi faktorji badati, ne? Ker roko na srce doskrat je bilo že tako, da se je zaradi nekoga drugega vse skupaj podrlo, ne? Tako, ki si rekla, jaz imam pač zanos za vse, že imam ideje, jaz imam to. In pač rabiš tudi nekoga ob sebi, ki to razume,
in v bistvu zna ta tvoj flow, zna ta tvojo energijo tudi črpati in v bistvu delovati s tabo. Ne? Ampak to še zdaleč ne pomeni, da jaz sam delam, zato ker jaz delam se veš, z različnimi glasbeniki in to in si drug drugmu pomagamo. Ne? Čeprav ga ne vidiš zdravo pri projektu, nekje v zadju je vedno nekdo. Če ne, vsaj nekdo, ki ti reče, ne vem, še preden izdaš, alo, kako se sliši, ti pove, stari, super, ali pa spremen to kitaro, ali pa deraj to, ali pa pride nekdo pa zašpila na frulico, ali pa na triangel. Tako, veš, v bistvu se bolj dopolnjuješ. Ne? Kljub temu, da ste sedaj s Kajo se vrgla v ta Suicology projekt, v ta sladkoben jazz ostajaš, menda to so tvoje besede, pristaš minimalizma in surove muzike. A to še drži? Še vedno, zato ker to zdi ni speglen jazz, a veš. To je v bistvu še zmeri neke surove kitare, nič tazga ni, da bi bilo. Sam je nažmaj, sam zvok ni toliko speglen, da bi lahko rekel, zdaj pa to nulo neki. Ful dober izdelk, mislim, ful audiofilski izdelk, no. Ampak je le, spet vse surovo, zato ker nekako nočem komplicirati, ne bo vse čim bolj živo, zato da bomo to pol tudi le, na odru tako zvenel. Ne. Kako je z ostalimi projekti, z abstraktom, boste vse skupaj pustili zaradi Suicology ali še delujete še pri postranskih zadevah? Ja, abstrakt je razpadel, ne. Ker v bistvu le, nekako probali smo, malo smo prišli na skrižje interesov, no. Zgodba se je sicer še dolgo vlekla, veš, in potem enkrat moraš reči, pač to je konec, se sprijazne s tem, greš naprej. Nismo se skregali nič, pač lej, še vedno smo v dobrih odnosih. Mogoče pa spet da Escape skup topimo, ne? Je pa sedaj v ospredju projekt Suicology. Ja, v ospredju je projekt Suicology, ampak mama pa še vedno ustvarjal elektronsko glasbo tudi. Tako da tudi tam se vidva. Povej nam za konec, zakaj naj komaj čakamo, da pride ven prvi komad Suicology? Zakaj naj bomo nestrpni, zakaj naj bomo živčni, zakaj naj dobimo tist gušt? Predvsem zato, ker je to nekaj novega, ker je to nekaj novega tudi z moje strani, nekaj sladkega. Zarolaj si! Slovensko muziko in uživaj. 3x2nive.zarolaj.si